iščemo, je sekretar tukaj? Ni? A je šel, ok, ni problema. En lep pozdrav. Naj začnem s temo, ki ni bila sicer predmet kosila, ampak verjamem, da bo zanimala marsikoga. V prihodnjih dneh lahko pričakujemo strani vlade predlog na skupščini SPIZ-a, potem da pride do izredne uskladitve pokojnin z dodatnim 1% od 1. marca dalje. Po zagotovilih, ki jih imamo strani vodstva SPIZ-a, so sredstva za tak dvig v blagajni že zagotovljena in verjamem, da bo ta denar upokojencem, upokojenkam prišel prav v teh časih, zato da bojo se lažje spopadali z draginjo, po drugi strani pa da tudi izkažemo spoštovanje do vseh tistih, ki so ustvarjali to našo družbo in so nam tudi nam omogočili boljše življenje. Danes sem v okviru regijskega obiska bil na marsikateri lokaciji, nazadnje na pogovoru z predstavniki gospodarstva iz osrednje slovenske regije. Debata je bila kot vedno zelo dinamična, dotaknili smo se vseh vprašanj, na koncu smo se največ časa zadržali pri tem, kaj lahko skupaj naredimo za to, da bo slovensko gospodarstvo še bolj razvojno prebojno, še bolj uspešno v svetu, ustvarjalo še višje dodane vrednosti in seveda potem, da bodo tudi zaposleni lahko imeli višje plače. Ena od ključnih točk, o kateri smo govorili, je tudi to, da se moramo znati opredeliti, kateri so tisti sektori, katere so tiste panoge, ki jih bomo skupaj prepoznali kot svetovno najbolj kompetenčne na eni strani in pa tudi hkrati, kjer imamo najboljše pogoje za to, da smo lahko uspešni. Izpostavljene so bile nekatere in jaz verjamem, da bomo ta dialog tudi z gospodarsko zbornico, pa predvsem z ostalimi organizacijami še nadaljevali, zato da bi prišli do tega, da res vlagamo maksimalne napore, znanje in denar v tista podjetja, ki imajo največje možnosti za ustvarjanje dobro plačanih delovnih mest. Ne želim nobenega v tem trenutku izpostavljati, ampak ni nobena skrivnost, da v zadnjem času Slovenijo prepoznavajo farmacevtska podjetja kot tisto destinacijo, kjer je možno ustvarjati visoko dodano vrednost in biti svetovno konkurenčen. Podobno se kaže na področju biotehnoloških podjetij, pa še kakšnih drugih. Tisto, kar želimo, je, da skupaj z gospodarstvom ustvarjamo in se posvečamo podjetjem, ki imajo visoko dodano vrednost. Samo na ta način, ko bomo podpirali podjetja, ki nagrajujejo svoje zaposlene z visokimi plačami, bomo lahko vsi skupaj živeli boljše. Hkrati smo tudi informirali predstavnike gospodarstva o zadnjih spremembah zakonodaje, predvsem zakonu o udeležbi delavcev na dobičku. Ta zakon je natančno tisti zakon, ki nagrajuje najboljše kadre, najbolj prebojne kadre z nižjimi davki. Gre za tako imenovano cedularno obdavčitev v višini 30% brez plačevanja prispevkov. Na ta način so lahko kadri, ki so za podjetje najbolj dragoceni, tudi v resnici nagrajeni so njihove plače manj obremenjene z nižjimi davki oziroma prispevki. Še dva elementa, o katerih smo govorili danes. Prvi element je, da obstajajo cela vrsta energetsko intenzivnih panog, od kemične, papirne industrije in podobno, ki se soočajo z visokimi cenami energije in na tem področju snujemo dodatne sheme pomoči, kako bomo tem panogam pomagali pri tem, da bojo postali evropsko in pa svetovno bolj konkurenčne. Hkrati smo pa se pogovarjali tudi o tem, kako zaostriti finančno disciplino na področju gospodarstva, tudi o tem, da bi bilo potrebno razmisliti o krepitvi pooblastil, ki jih ima finančna uprava. Celo padale so ideje o finančni policiji, ampak o tem mogoče enkrat več kasneje. Skratka, verjamemo vsi skupaj, da je Slovenija ima ogromno znanja, ima ogromno zelo dobrih podjetij in z več pogovora, z več skupnih iniciativ bomo uspeli ta podjetja in ta potencial tudi odkleniti v bodoče.
Nina Rozman, RTV Slovenija. Mogoče, če lahko za začetek glede samega srečanja z gospodarstveniki, ste lahko kaj bolj konkretni, kaj mogoče so vam predlagali ali pa mogoče kaj pričakujejo od vlade v prihodnje. Je kakšen predlog, kaj bolj konkretnega? Te pogovori so namenjeni temu, da zelo brez dlake na jeziku si izmenjamo poglede, o katerih največkrat v javnosti nobena stran ne govori. Tako da danes se nismo pogovarjali o temah, ki so mogoče v javnosti bolj izpostavljene. Res smo se pogovarjali o tem, kako pomagati podjetjem za tako imenovani scale-up, se pravi podjetje, družinsko podjetje, 50 članov, 50 zaposlenih, prisotno na evropskih in svetovnih trgih, želi razširiti proizvodnjo. Danes ni mehanizma v državi, s katerim bi mu pomagali, da bi lahko recimo se razširilo iz 50 na 150. Jaz sem kar nekaj takih podjetij srečal v zadnjih par mesecih in žal v državi nimamo načina, kako jim pomagati. To je recimo ena shema, o kateri smo se pogovarjali, kako jo vzpostaviti, da bodo taka podjetja, slovenski znanji lahko rasla po svetovnih trgih. Drugo je bil primer, naprimer, finančne nediscipline in tretje, zanimivo, država še ko ima razpise, s katerimi podpira ali raziskovalne dejavnosti ali pa ustanavljanje novih podjetij, te razpise zaradi slabih praks, tudi goljufivih praks nekaterih ponudnikov na teh razpisih, do nemožnosti zaplete. Pogovor je tekel v smeri, da raje kot da poskušamo z kompliciranimi razpisnimi pogoji, da mogoče pa dajmo sprostiti razpisne pogoje pa vzpostaviti bolj učinkovito kaznovalno politiko za tiste, ki poskušajo goljufati, od tu ideja o finančni policiji, spravi brez milosti kaznovati goljufe, ki jih je v bistvu resnici zelo malo, in sprostiti pravila in sprostiti razpise za vse ostale. Mogoče še glede na nedaven kibernetske napade, če je kaj novega na to temo oziroma če preiskava poteka, lahko kaj poveste več o tem? Ja, stranka je to predala policiji, predala je tudi predstavnikom Mete, vem, da še potekajo ti pogovori, pa nisem vključen v njih. Zdaj še mogoče to na državnih omrežjih so se pojavila neka sporočila oziroma so se sledilci so pisali, da vseeno ne bi šlo za neke fake profile, ti komentarji pa ne bi zginevali. Kako to komentirate? Ali to se briše? Še enkrat, jaz sem videl sezname, na teh seznamih slovenskih imen ni. Ko govorim o kibernetskem napadu, govorim izključno o napadu lažnih profilov izven države, iz tujine. Večina imen je iranskih, to ne pomeni, da so za njimi Iranci. Jaz mislim, da je za velik nesporazum na družbenih omrežjih, mogoče celo ni nastal naključno, napad je pa zelo resničen in to ni moja teza, ampak kot rečeno, organi so obveščeni, tudi Meta. Najpomembneje pa je, zakaj? Da smo obvestili Meto, zato da nam ne zablokirajo računov, kot se je to zgodilo srbski opoziciji, ko je bila podobno napadena. To je bila naša največja skrb in zaradi tega smo o tem tudi spregovorili v javnosti. Dober dan, Rok Bizjak, STA. Bi vas pa tako vprašal, gospod premier, glede na to, da je današnji obisk so precej zaznamovale te teme poplav, pa glede na dogajanje trenutno na vzhodu države, bi vprašal, kje smo trenutno s sistemom SeaAlarm, kako kaže glede te vzpostavitve? Po informacijah, ki jih imam tudi sam, je sistem ne bi bil vzpostavljen in delujoč, ampak vsak sistem je treba prožiti. Meni razlagajo, da ga nihče na Štajerskem ni prožil. Kdo je zadolžen za to, kolikor jaz razumem, so to službe znotraj uprave za reševanje in zaščito. Zakaj ga niso prožili, morate vprašati njih. Ali bi ga prožili naslednjič ob močnem sneženju, ne vem. Dejstvo pa je, da tako kot se je zgodil žled pred 15 leti, tako se je zdaj zgodil ta snegolom na nekem širšem področju in žal vremenske ujme se bodo še dogajale. Vremena se ne da napovedati, nikoli. Tisto, kar je bolj pomembno, je, da je treba učinkovito reagirati, ko pride do takih pojavov in jaz sem zadovoljen. Zadovoljen sem s tem, da je država preskočila na pomoč Mariboru in vodovodom, ki so ostali brez. Priskočili smo na pomoč tako z agregati, kot tudi z ekipami iz preostalega dela države. In sam sem bil na terenu z enim samim namenom, da skoordiniram ustrezne službe, bil sem skupaj s poveljnikom civilne zaščite, gospodom Šestanom, da skoordiniramo hiter odziv, predvsem pri dostavi agregatov. In to se je potem tudi zgodilo.
Janez Hočevar, Nova 24. Dr. Golob, osnutek strategije za odpravo prekarnosti je prišel pod točo kritik tako sindikata Mladi Plus kot Mladinskega sveta Slovenije. Očitajo mu, da je v bistvu brez kakršnekoli osnove, da ne bo učinkovit. Kako odgovarjate na te kritike? Prvič moram povedati, da tega dokumenta ne poznam. Če ga je dalo ministrstvo v javno razpravo, ga je dalo verjetno ravno zaradi tega, da dobi odzive. Če bojo odzivi slabi, verjamem, da ga bojo ali umaknili ali pa popravili. Več kot to ne morem, ker ga ne poznam. Morda še to, v preteklosti Mladinski svet Slovenije ni prišel toliko v stik z vami, kot je bilo na začetku rečeno. Se je to izboljšalo sedaj, dostopnost? Jaz verjamem, da sem zelo dostopen marsikomu. Če ena stvar, na katero sem ponosen, je dostopnost vseh deležnikov v prostoru. Vem pa, da tudi bi si vsi želeli še več tega, ampak po drugi strani se pa treba zavedati, da imam tudi kot predsednik vlade marsikdaj zavezane roke, marsikdaj so inštitucije neodvisne, marsikdaj so ministrstva neodvisna v svojem delovanju in to je tudi nekaj, kar je treba upoštevati pri tem. Hvala lepa.